Kaj mi je? Ti ni dobra solata? Ni to. Kaj pa je preliv? Preliv je enkraten, genijalen, solata je odlična, pa vse to s pišancem. Evo, všeč mi je solata, si zdaj srečen. Se dajem do Bernbu povedal. Odkrij žar ponudbo z žar legendami. Od četrtka v Lidlu. Slovenski čevapčiči 24% ceneje. In piščančja na bodala XXL pakiranje 3,99 €. Lidl, preprosto več za vas.